Geomantija je ukvarjanje za življenjsko energijo Zemlje, bivalnega okolja in nas samih. Tako izrazito se je čas spremenil, enako tudi prostor. Kako lahko razumemo, kaj se okrog nas dogaja, ukolikor se ne odpremo živi izkušnji z večdimenzionalnim organizmom planeta Zemlje? Lahko na lokaciji svojega doma, ambijenta, službe oziroma okolja lokalne skupnosti, kjer živimo. Poznavanje stanja v prostoru, bivanja, dela, delovanja in domovanja je po tradiciji temelj. Danes je skrb za svoje zdravje zelo pomembna. Določa ga naše duševno, energijsko stanje, osebno v kombinaciji z prostorskim stanjem. Splošno gledano je vpliv prostora na naše zdravje okvirno 30%. Seveda je vsak ambient specifičen. Z geomantijsko analizo analiziramo stanje v prostoru in tudi prostorsko zdravje. Ukolikor so akutni problemi z zdravjem, je večkrat seveda potrebno tudi zdravljenje v prostoru. Geomantijska analiza točno določi, odkot prihajajo moteči vplivi in iz kakšne ravni, kako so izraziti, bodi si iz vpliva zemljišča, lokacije, vpliva stavbe, arhitekture, ureditve, interakcije z okoljem oziroma načina življenja stanovalcev. Planetarne spremembe Zemlje, ki so dan danes aktualne, zelo podpirajo čiščenje zastarelih energij, domovanja in bivanja in spodbujajo nastajanje novih temeljev v planetarnem domu. Skrb za zdravje ne bo holistična v vključevanju vseh vidikov našega življenja, načina življenja, odnosov, bivanja, prehrane, ambienta, stika z okoljem in posebne kategorije dan danes zavesti planetarnih sprememb v odnosu do našega življenja. Geomantijska raziskava za naselje, kraj, stanovanje ali hišo obravnava danosti življenjske energije prostora in identificira markantna območja, ki izpričujejo identiteto, vitalnost in zdravje. Točke po prostoru se določi po njihovi vlogi in energijski živosti. Analiza prikaže obstoječe stanje v prostoru, kakovost zelene in grajene površine, značilnost naravne in kulturne dediščine, vplive moderne arhitekture, predispozicije vitalno-energijskih izvirov, navzočnost blagodejnih in zdravilnih območij v pokrajini, antropogene vplive, genski zapis prednikov v prostoru in pokrajini, sevalne obremenitve, vplive negativnih globalnih trendov od zunaj v določeno območje v prostoru, zaščito lokacije, kraja oziroma naselja in pa posebne fenomene planetarnih sprememb, ki so dan danes zelo aktivni. Na energijski ravni so planetarne spremembe, ki so prisotne povsod po planetu, povsod v kakršnikoli pokrajini in v naši hiši, čistijo podzavest in pa spodbujajo pri nastajanju novih energijskih temeljev bivanja, s katerimi velja aktivno sodelovati z spremembo načina življenja. Vsak prostor je živ organizem z svojim značajem, tipologijo bivanja in zdravstvenim stanjem. Zdravstveno stanje se izboljša z holističnimi rešitvami. Vsak kraj ima svoj karakter. Določa ga geografska pozicioniranost, geomorfološka oblikovanost pokrajine, postavitev stavb in elementov ureditve in mentaliteta prebivalcev. Ta karakter je lahko zelo zaznamovan ali pa kaže znake za odprtost za spremembe. Prostor ima poleg bioenergijskega stanja, ki določa osnovno živost okolja, čustveno stanje in počutje, določa ga način življenja prebivalcev. Izziv v današnjem času je iskati nove načine za prostorski in duhovni razvoj, skladen z potrebami skupnosti in evolucije Zemlje. Zdravilna območja narave so potrebna posebne pozornosti. V geomantiji jih obravnavamo sistematično kot svete kraje,
bioenergijsko pojačano obdarjena energijska mesta, pomembna vitalna območja organizma okolja in pa lokacije starodavnih kultur čaščenja narave. Določena energijska vozlišča so posebej občutljiva za gradnjo in masovni turizem, potrebna varovanja pri načrtovanju in prostorskem razvoju. Na izbranih mestih zemlje, ki so tudi sveti kraji, so prisotna bitja, to so tako imenovana vilinska bitja oziroma bitja drugih imen in ulog. Planetarne spremembe zemlje odpirajo nova samozdravilna presenečenja, ki so prisotna po prostoru. To je darilo za naše samozdravljenje. Geomantično se odpira povsem novo poglavje, vredno novega raziskovanja in prepoznavanja novih kvalitet po prostoru. Vabim vas k novi obliki skupnega mreženja pri skupnem raziskovanju in prepoznavanju narave in prostora, ozaveščanju okolja, obiskovanju svetih krajev, skupnemu druženju, sonaravnemu turizmu in aktivnostih za dobro skupnosti.